Lepo pozdravljeni. V moji delavnici bomo obravnavali temo inovativna učna orodja pri poučevanju in učenju. To je seveda ena od temeljnih, tem ali pa eno temeljno vprašanje, kako, uporabljati učna orodja za izvedbo pač učenja in poučevanja, ki je, čim bolj aktivno, v katerem so udeleženci aktivni, sodelujejo in seveda, tudi angažirano se učijo in so motivirani. Torej, kaj v bistvu, in kako razumemo, inovativno poučevanje in učenje? Nekako sem že omenil, a ne, da je to povezano z aktivnostjo, udeležencev oziroma z vidika učitelja, za uporabo aktivnih učnih metod in oblik. A ne, to pomeni, da pač se učitelji, v bistvu, da je učiteljeva vloga bolj posredna, torej poudarek je, v prehodu iz poučevanja, torej osrednje vloge učitelja k učenju, kjer je pač, osrednja vloga in odgovornost za učenje na strani udeležencev. To, a ne, je, bi lahko rekli, tudi eno od osrednjih andragoških načel, poučevanja odraslih, torej uporaba izkustvenih aktivnih metod poučevanja. Zdaj, kako v bistvu, a ne, sploh smo in ne vem, v didaktični teoriji, v teorijah učenja prišli v bistvu do teh spoznanj, v andragogiki smo seveda do tega prišli bolj po neki izkustveni, plati, induktivno, v bistvu bi lahko rekli. Je pa v bistvu, a ne, v zadnjih letih, v zadnjih desetletjih tudi, pač didaktična teorija in pa ali pa teorije učenja v bistvu empirično dokazale, da dejansko, a ne, je, pač učenje v bistvu, kjer posameznik ne samo, da pridobiva neko znanje, in si ga mogoče zapomni pač na zalogo, da ga bo uporabil enkrat kasneje, ampak da v bistvu to znanje, te nove informacije čim hitreje in čim bolj tudi osmisli in ga uporablja v praksi. Torej, cilji učenja niso, pač povezani samo s pomnjenjem, ampak z osmišljanjem, z uporabo, z razvojem kritičnega mišljenja, raziskovanjem, razvojem samostojnosti in tako dalje. Torej, katere so tiste glavne metode in oblike aktivnega učenja, ki jih poznamo, ki jih kot učitelji tudi uporabljamo, cela vrsta jih je. Jaz bi jih v bistvu naštel samo nekatere, mogoče najbolj znane, torej problemsko učenje, projektno učenje, sodelovalno učenje, metoda igre, vlog in tako dalje. Dobri so bolj tisti, ki so že mogoče potekajo v nekih avtentičnih okoljih, kot je raziskovalno učenje, terensko delo, in podobno. Ena zelo pomembna, ali pa zelo pomemben vidik, zelo pomemben pristop je seveda pač uporaba različnih, največkrat IKT orodij za spodbujanje, aktivnega učenja in seveda tudi, aktivnega poučevanja, a ne. In kakšna v bistvu je vloga tehnologije, kakšna je vloga IKT, pri tem? Veliko v bistvu je vprašanj glede tega, diskusij. Eden od zelo, mogoče uporabnih modelov, predvsem za učitelja, da nekako ugotovi, ali on s to tehnologijo dejansko, uvaja nekaj novega, inovira svoje poučevanje ali pa samo nadomešča, a ne, neko staro obliko z nekimi novimi tehnološkimi, orodji, je Summer model, a ne. Summer model je v bistvu kratica, ki, a ne, označuje 4 stopnje ali pa 4, načine vključevanja tehnologije v naše poučevanje. Torej zamenjava, nadgradnja, preoblikovanje in redefinicija, a ne, po angleško substitution, augmentation, modification in redefinition, a ne, iz tega v bistvu dobimo potem, ime samega modela. Kaj v bistvu te 4 stopnje pomenijo? Torej to, kot učitelji, evalviramo, reflektiramo v bistvu svoje delo, lahko s tem ugotovimo, ali smo mi uporabili tehnologijo, da zamenjamo neko staro prakso, samopoučevanje in učenje pa nismo spremenili, ali pa ga dejansko zelo, zelo tudi, že samo način, pristop spreminjamo, a ne. Torej prva stopnja, zamenjava, a ne, v bistvu nam že to opisuje. Torej tukaj, a ne, je tehnologija samo neposredna zamenjava neklasičnega orodja, a ne. Kot primer, namesto v bistvu, da,
udeleženci oddajo nek seminar, esej, pač nek svoj izdelek v pisni obliki, da ga napišejo na roke ali pa mogoče natisnejo in oddajo, v bistvu lahko, tukaj uporabljajo neke urejevalnike, besedila, ali kaj podobnega. Torej, samo zamenjava za star način dela. Pri nadgradnji in modifikaciji v bistvu gre že za neke višje inoviranje oziroma inovacijo. Torej, tukaj se v bistvu ta tradicionalna klasična orodja že nadgrajuje z nekimi tehnološkimi funkcionalnostmi, možnostmi. Najvišja stopnja, najvišja izboljšava ali pa inovacija poučevanja in učenja je seveda stopnja redefinicije. Torej, takrat pa v bistvu mi tehnologijo že uporabljamo na tak način, da dejansko mi to klasično poučevanje nadgradimo na način, na katerega prej ni bilo mogoče si zamisliti izvedbe izobraževanja. To so lahko v tem primeru, ki ga prikazujem na predstavitvi, torej nek projekt, v katerem sodelujejo različni ljudje na različnih, fizično oddaljenih lokacijah in lahko sinhrono, istočasno delajo na projektu ali preko videokonference ali sočasno urejajo dokument in tako dalje. Torej, to so v bistvu že neka orodja, ki jih v bistvu dejansko s klasičnimi orodji sploh ne moremo primerjati oziroma s klasičnimi pristopi v poučevanju. In zdaj, katera so tista orodja, teh IKT orodja, ki nam omogočajo na tak ali pa na drugačen način redefinicijo ali pa digitalno transformacijo izobraževanja. Zelo veliko jih je, zelo veliko tudi pristopov in področij. Jaz bi se danes dotaknil samo 5 na kratko. Torej, gre za uporabo videa v bistvu kot orodja za učenje ali poučevanje, interaktivna gradiva, interaktivni učbeniki ali druga interaktivna gradiva, igrifikacija, kot eden od načinov pristopov, kako udeležence čim bolj aktivno, mogoče tudi avtentično vključiti v učenje, uporaba tehnologij virtualne in nadgrajene resničnosti in pa na koncu seveda v letu, v katerem smo, se ne moremo izogniti tudi pač uporabi orodij umetne inteligence, na koncu še nekoliko o teh možnostih. Torej, prvi pristop oziroma prvo orodje je video. Tukaj bi seveda lahko razločili predvsem 2 načina uporabe videotehnologije. Prvo je seveda za omogočanje sinhronih videosrečanj, torej videokonferenc, kjer mi v živo z udeleženci obravnavamo določene vsebine. Torej, gre tukaj za pač predavanja, razlage, diskusije, delavnice, veliko možnosti, ampak glavna značilnost tega je, da smo mi sicer fizično ločeni, ampak istočasno v nekem virtualnem prostoru. Prednost je seveda ta, v bistvu, da pač je tukaj mogoče prostorskih omejitev ni, število udeležencev je pač neomejeno, kar se tega tiče. Dostopnost je sigurno večja, ker udeležencem ni treba v bistvu se pripeljati do nekega prostora, ampak se lahko pač vključijo v bistvu od koderkoli v bistvu v nek prostor, virtualni prostor. Zraven pa seveda so pač tako kažejo raziskave, vse tiste slabosti, ki so značilne za neke te frontalne oblike, ker največkrat so seveda video srečanja v taki obliki bolj frontalna, torej nekdo predstavlja, ostali poslušajo večino časa. Torej, vse te slabosti frontalnih oblik iz živih predavanj, torej živih srečanj, se tukaj ohranjajo, zraven pa dodajo še nekatera druga. Torej, mogoče kakšne tehnične težave, ki jih imajo udeleženci ali učitelj, pozornost hitro upada, infrastruktura mogoče ne omogoča, kakšnih aktivnosti, ki so bolj tehnično zahtevne, in podobno. Ena zadeva, ki jo seveda opažamo vsi, ki smo izvajali predavanja v živo preko videokonferenc, je seveda tudi nekoliko večja pasivnost udeležencev, torej nepripravljenost, da bi se vključevali v diskusije, postavljali vprašanja in podobno.
Kaj v bistvu so bila pač nekatera priporočila? Zelo veliko priporočil se je seveda razvilo v času covida ali pa po času covid pandemije. Tukaj smo imeli seveda vsi zelo veliko izkušenj s temi oblikami in tudi veliko smernic, izhodišč za izvedbo teh takih oblik ali pristopov, se je oblikovalo. Ena pač ugotovitev je bila že od pred covid časov, torej da v bistvu je pozornost, ko smo v bistvu vključeni v neko videokonferenco, seveda zelo hitro upade. Mi pač smo v nekem prostoru, ki je, poln nekih motilcev, distraktorjev in pač lahko zelo hitro zaidemo v neka druga opravila, sploh če se pač udeleženec vključi v neko video predavanje, v neko video srečanje svojega delovnega mesta, Tukaj vidimo lahko zelo veliko enih potencialnih distraktorjev. In v bistvu, kaj je seveda pač neko priporočilo? Če želimo seveda imeti aktivne in angažirane udeležence v teh video srečanjih, torej čim več nekih aktivnosti, skupinskega dela, pač nekih aktivnosti, ki zahtevajo odziv od udeležencev, Torej, priporočilo je tudi, iz raziskav v bistvu, da se prilagaja časovne intervale, torej da ni polurno ali 45-minutno predavanje oziroma razlaga strani tega, ki vodi neko video srečanje, ampak da so ti intervali krajši, z večjimi nekimi aktivnostmi, vmesniki ali pa vprašalniki. Skratka, tukaj imamo pač zelo proste roke, kaj bomo uporabili. Nekateri priporočajo, ne samo v bistvu v srečanjih, ki potekajo preko videokonferenc, tudi v živih srečanjih, torej čim več nekih odmorov, kjer v bistvu se udeleženci tudi telesno malo razgibajo, da lahko malo se sprehodijo, prezračijo prostor in tako dalje. Druga, najbolj mogoče celo pogosta oblika uporabe videa v izobraževanju pa so seveda posneta predavanja, Torej gre v bistvu za neko zelo priporočljivo v bistvu obliko, ker na ta način lahko mi omogočimo ali udeležencem, ki ne morejo biti prisotni na naših predavanjih ali izobraževalnih srečanjih v živo, da si to ogledajo od doma. Gre v bistvu lahko za, v primerjavi z živim videokonferenčnim srečanjem, v bistvu so ti posnetki bolj strukturirani, v bistvu bolj se poglobimo, lahko tudi potem, ko posnamemo, pogledamo nekoliko v montaži, popravimo ta posnetek, torej v bistvu gre za bolj strukturirano, bolj pripravljeno predstavitev. Prednost je seveda v primerjavi z živim srečanjem, da v bistvu si lahko pač gledalec ali udeleženec izobraževanja pogleda ta posnetek v svojem tempu, v času, ki njemu najbolj ustreza, torej ni prisiljen biti v nekem času, ko je bil zorganiziran s strani inštitucije ali predavatelja, priklopljen na računalnik in kamero. Običajno se seveda pri izobraževalnih videih lahko uporablja tudi druge multimedijska sredstva, kot so, dodatne ilustracije, pač posnetki, ki niso bili v bistvu narejeni, oziroma so bili narejeni za kakšne druge namene in se ga potem vključi v ta videoposnetek in seveda možnost večkratne uporabe. To je po eni strani to prednost tako z vidika udeleženca kot z vidika izvajalca, da lahko neki video ponudi večjim različnim, recimo, skupinam udeležencev. Torej, za pripravo posnetih videov seveda obstaja zelo veliko priporočil in smernic, kako jih pripravljati, tako kot za video v živo oziroma videokonference. Tudi tukaj je bilo priporočilo, da videi niso predolgi in različne raziskave so pokazale, v bistvu, da krajši, kot je video, bolj angažirano in tudi bolj pozorno ga pač izobraževanci, torej slušatelji, si ogledajo, To seveda ne pomeni, v bistvu, da mi lahko neko kompleksno temo pač obravnavamo v 5 ali 10-minutnem videu, ampak da pač posnamemo serijo videov, krajših, ki pa jih opremimo z različnimi aktivnostmi, izzivi, kvizi in tako dalje v spletni učilnici. Raziskave, ki so jih opravili, tudi pač kakšen naj bo video, kakšen video je čim bolj učinkovit, tudi kažejo na nekatere take zelo zanimive smernice. Prva, mogoče, ki jo omenim, je to, v bistvu, da je bolje, če je v bistvu na videu prisoten tudi govorec, torej da ni samo
neka prosojnica, drsnica z različnimi alinejami, ampak v bistvu, da je čim več časa prisoten tudi govorec, ker v bistvu se gledalci potem osredotočajo na govorca bolj kot na samo prosojnico. Drug vidik, ki so ga pač ugotovili, da vpliva na gledanost in pozornost videa, je v bistvu kvaliteta videa. Torej videi, ki so bolj profesionalno urejeni, posneti, da je pač kvaliteta posnetka in zvoka na pač neki ustrezni ravni vpliva v bistvu na gledanost videa. Tretja mogoče zanimivost je, da so bili veliko bolj ogledani in ocenjeni videi, ki so bili zmontirani. Torej ne, da je bil video posnetek nekega predavanja, torej bil je tak, ki je snemal nekje med udeleženci ali študenti in je snemal pač neko predavanje, ki ga je potem prenesel na neko platformo, na primer YouTube ali pa v spletno učilnico, ampak v bistvu, da gre to namensko posnet video, ki je potem zmontiran, in v bistvu ima pač neko tudi uvod, ustrezno montažo pač te vsebine in zaključek videa. Torej, to so bili te tri glavne, poleg dolžine, tri glavne usmeritve ali priporočila za snemanje videa. Video, ne glede na to, kako kvalitetno je posnet, kako kvalitetno je zmontiran, sestavljen in tako dalje, je po eni strani še vedno neka v bistvu enosmerna komunikacija, v bistvu je pač gledalec je pri klasičnem videu pasiven. S tehnologijo se je seveda tudi to omogočilo, da mi lahko naredimo interaktivni video. In tukaj na prosojnici vidite v bistvu dva primera. Prvi za statični video, kjer pač predavatelj pač sicer lepo predstavlja neke vsebine, vidi se tudi predavatelja in prosojnice in tako dalje, ampak še bolj učinkoviti, in če govorimo o nekih inovativnih pristopih, kako čim bolj aktivirati tudi udeležence oziroma uporabnike teh izobraževalnih gradiv, je še bolj potem priporočljivo ali pa naslednji korak, da v bistvu pripravimo nek interaktivni video. Z različnimi orodji, tukaj je primer iz platforme H5P, ki se uporablja tudi v spletnih učilnicah, kot je Moodle. V bistvu lahko mi ta video, ki smo ga posneli, uvozimo v to orodje in opremimo z različnimi aktivnostmi. Tukaj v tem primeru, ki je prikazan na prosojnici, gre v bistvu za neka vprašanja, preverjanja, razumevanja oziroma spremljanja videa in pač takojšnjo povratno informacijo dobijo gledalci, ali so pravilno razumeli, kar je predhodno bilo predstavljeno, ali si bi morali pogledati ta del posnetka še enkrat. Naslednja možnost uporabe inovativnih učnih orodij so seveda interaktivna učna gradiva. Interaktivna učna gradiva so torej vsa učna gradiva, ki jih pripravimo za udeležence spletne učilnice ali v bistvu objavimo kje drugje, lahko tudi kot e-učbenik na tablici ali e-bralniku, katerih glavna značilnost je seveda ta, da omogočajo neko interakcijo med pač udeležencem, bralcem in tem gradivom. Torej ne gre v bistvu za nek statičen tekst, ampak v bistvu ta interaktivna učna gradiva pač omogoča neko interakcijo. Lahko bi v bistvu seveda rekli, da je tudi interaktivni video lahko eno izmed teh interaktivnih učnih gradiv, ampak največkrat tukaj mislimo v bistvu na kakšna bolj pač tekstovna gradiva, ki jih mi seveda kot avtorji vsebin in gradiv v spletni učilnici opremimo še z nekaterimi elementi, da so bolj interaktivna. Torej, zakaj jih uporabljamo? Uporabljamo jih zato, ker v bistvu s tem, ko mi dajemo možnost, da udeleženci na nek način komunicirajo s tem gradivom, da jih mogoče gradivo kaj vpraša, da lahko sami mogoče določajo, na kakšen način bodo neko gradivo pač brali ali ga poslušali ali gledali. Na ta način so seveda bolj aktivni in pač bolj pozorni in motivirani. In končni cilj pa je seveda v bistvu, da pač se udeleženci čim bolj kakovostno in trajno učijo.
Torej, ključne značilnosti teh gradiv, sodelovanje, prilagodljivost in pa takojšnje povratne informacije. Te takojšnje povratne informacije se zelo velikokrat pojavijo. Zakaj so tako pomembne? Še posebej takrat, kadar v bistvu mi pripravljamo neka gradiva, ki jih udeleženci samostojno predelujejo, zato ker je ena od glavnih slabosti učenja na daljavo ali pa spletnega učenja ta, da ker ni neke prisotnosti učitelja, ki bi spremljal udeleženca, mu dajo povratne informacije, motivacija hitro upade in v izobraževanju in izobraževanju na daljavo nasploh je osip izobraževanja eden izmed največjih ravno zaradi tega razloga. Na ta način seveda poskušamo te slabosti zmanjšati ali odpraviti. Katere so nekatere ključne kategorije takih interaktivnih gradiv oziroma orodij, ki omogočajo izdelavo takih gradiv. Prvo so seveda sistemi za upravljanje učenja, torej eden izmed teh je seveda Moodle, poznamo še veliko drugih, Canvas, Blackboard in podobno. Google učilnica je tudi ena izmed teh. Potem orodja, ki omogočajo sodelovanje, Padlet, mogoče najbolj znano orodja, v bistvu, ki omogočajo neke interaktivne predstavitve in take že zelo dinamične kvize oziroma za preverjanje, samo preverjanje znanja, kot je Kahoot, Quizlet in podobno. In pa v bistvu orodja, ki nekako posega tudi že na našo naslednjo temo, torej igrifikacijo, torej ki pač neko učenje opremijo z nekimi elementi igre. Torej Duolingo, najbolj znano mogoče orodje za učenje jezikov, Minecraft, ki je tudi neka posebna različica prilagojena za izobraževanje in še mnogo drugih. Katere so glavne prednosti? Nekatere sem že torej naštel: aktivno učenje, dostopnost, individualizirano učenje, torej individualizacija. Ta orodja, še posebej pa orodja, ki jih pričakujemo v naslednjih letih ali desetletjih, bodo celo sama, brez pomoči učitelja, se lahko prilagajala potrebam udeležencev, interesom udeležencev. Takojšnja povratna informacija, ki sem jo že omenil, in pa seveda posledica, pač večja motivacija. Slabosti pa so to prvo slabost, torej digitalni razkorak, ki jo omenjamo in tukaj je predstavljena na prvem mestu, seveda značilna za bolj ali manj vse vidike uporabe tehnologije v izobraževanju. Torej, vedno se moramo vprašati, ali v bistvu imajo udeleženci in tehnične zmožnosti, da si to pač ogledajo in uporabijo v domačem okolju, v domačem računalniku, hkrati tudi, ali imajo digitalne kompetence. In pa različne seveda tehnične težave, ki zelo pogosto spremljajo izdelavo in uporabo teh orodij. Mogoče z vidika učitelja in po neki strani udeleženca, torej z vidika učitelja je pač, kakšni so stroški izdelavi tega učnega gradiva in pa tudi časovna obremenitev za to učiteljeva, torej da bo v bistvu tako gradivo izdelal. Po drugi strani pa moramo tudi kot učitelji razmišljati o tem, koliko takih gradiv in koliko bi se neko tako gradivo obremeni tudi samega udeleženca oziroma udeleženca izobraževanja, bralca ali pač gledalca pač nekega interaktivnega gradiva. Torej, kar nekaj razmislekov je treba tukaj opraviti. Za orodja, ki so pač namenjena ustvarjanju interaktivnih gradiv, tukaj jih v bistvu naštevamo še na tej prosojnici naslednji kar nekaj, mogoče jih nekaj pač že poznate, ste jih že uporabili, nekatere so mogoče nova. Pač glavna mogoče še ena značilnost je seveda, da so nekatera bolj asinhrona, torej gre v bistvu, da mi pripravimo neko gradivo, ki si ga pač potem udeleženci lahko gledajo ob svojem času, pač kadar si ga želijo. Nekatera interaktivna gradiva, ki jih s temi orodji pač pripravimo, pa se lahko uporabijo tudi v času nekega srečanja v živo z njimi. Na primer Peerdeck ali Nearpod sta v bistvu dva taka orodja, ki omogočata kombinacijo, torej da imamo mi predstavitev neke vsebine
v nekem delu, potem se ta predstavitev prevesi v neko skupinsko delo oziroma v neko samostojno delo udeležencev tega video srečanja, potem pa v bistvu spet se srečanje nadaljuje z neko živo predstavitvijo, bolj ali manj interaktivno. Skratka, različna orodja so, mi jih seveda lahko pač izbiramo različna, glede na potrebe udeležencev, potrebe izobraževanja in seveda tudi našo usposobljenost za uporabo teh orodij. Naslednje področje je igrifikacija. Torej, igrifikacija, njo sem že omenil, v bistvu pri vsaki uporabi tehnologije, sodobne tehnologije, je tukaj vedno tudi vprašanje, na kakšen način zdaj to tehnologijo pač uporabiti. Poskušamo jo uporabiti seveda na čim bolj atraktiven, dinamičen način in zelo pogosto se kot eden od priporočljivih načinov, kako uporabljati tehnologijo, pojavlja tudi igrifikacija kot nek didaktični pristop priprave in izvedbe izobraževanja. Torej, uporaba iger v izobraževanju ni nekaj novega, Še v prejšnjih časih, ko ta tehnologija ni bila tako napredna, dostopna, enostavna za uporabo, so seveda uporabljali neke elemente iger v izobraževanju, pač to so bile neke bolj, recimo temu, analogne igre, namizne igre, seveda z dostopnostjo in pač vedno večjo razširjenostjo tehnologije in pri udeležencih in v izobraževalnih inštitucijah, torej v izobraževanju, se je to področje vedno bolj prenaša tudi na področje različnih aplikacij, ki so prav specializirana, da omogočajo to igrifikacijo. Ampak ni nujno, da uporabljamo prav specializirane aplikacije, mi lahko te elemente iger že z drugimi, bolj enostavnimi pristopi pač vključimo. Torej, zakaj igrifikacija? Pač vemo v bistvu, da igra je mogoče eno od pač najbolj takih, nekateri pravijo celo temeljnih človeških lastnosti, da ima v bistvu lahko zelo različne vloge igra, od socializacije, nekateri v bistvu raziskujejo, kako se preko igre lahko opredeljujejo različne travme in tako dalje. Tako da igre so lahko tudi resne igre, ki niso namen samo, da se mi zabavamo, ampak na ta način mi tudi v bistvu nekako spodbujamo nek svoj osebni razvoj in podobno. Glavna značilnost iger pa je seveda ta, da z njimi, mislim, da smo, ko se ukvarjamo oziroma ko igramo igre, smo v bistvu zelo zatopljeni v to igro, nimamo težav načeloma z motivacijo, s pozornostjo, ampak pač lahko včasih tudi več ur v bistvu igramo igro in ne čutimo, znakov utrujenosti in vse te stvari, ki so pač pospremljane oziroma ki smo jih omenili prej, da so lahko dejavnik upada motivacije. In že od nekdaj se seveda pač izobraževalci pač sprašujejo, kako v bistvu naj te modele, ta zanos iz igranja iger prenesemo v izobraževanje in ali je to mogoče. Eden od teh načinov je igrifikacija. Zdaj, kateri so te vidiki igrifikacije, v bistvu, ki so drugačni od nekega klasične priprave nekega učnega gradiva, interaktivnega ali ne. Torej, igrifikacija ima seveda značilnosti pač tudi lahko nekega tekmovanja, v vsakem primeru pa nekega spremljanja lastnega napredka, torej mi dobivamo takojšnje povratne informacije in te povratne informacije so v teh igrah pospremljene z nekimi ravnmi, stopnjami, točkami in tako dalje, značkami, ki seveda, to je bilo empirično dokazano, spodbujajo motivacijo. Torej, ta takojšnja povratna informacija vpliva na motivacijo. Igre so načeloma zelo individualne, pač mi si lahko sami izbiramo ali pa nam igra v bistvu sama določa stopnjo zahtevnosti in napredek, tempo, torej, v kateri pač to igro igramo. Če govorimo v kontekstu izobraževanja, torej kako v bistvu napredujemo po neki izobraževalni vsebini. Igre so lahko tudi skupinsko delo, sploh zdaj v času, ko je internet v bistvu tako zmogljiv, v bistvu, da lahko ljudje v bistvu igrajo v skupinah, tudi v tisočih, različne igre, vsak v svojem domu.
v bistvu je lahko igra tudi pač neka sodelovalna, timska aktivnost in seveda, če je to vključeno v neko izobraževanje, je to še toliko bolje. Katere vrste načeloma, v bistvu najbolj splošna delitev igrifikacij, je na strukturno igrifikacija pa igrifikacija vsebine. Torej strukturna igrifikacija je mogoče najbolj enostavna za nas izobraževalce in je vključena tudi že v večino spletnih učilnic, Tudi spletna učilnica Moodle v bistvu ima pač določena orodja, določene vtičnike, ki v bistvu omogočajo, na primer, da udeleženci spremljajo svoj napredek, da v bistvu jim daje neko povratno informacijo in jih spodbuja za ogled nekaterih vsebin in tako dalje. Ko si ogledajo določene vsebine, lahko v bistvu napredujejo in dobivajo določene točke, in podobno. To lahko učitelj upošteva ali ne upošteva, lahko daje na to povratno informacijo, ali ne. Ampak v vsakem primeru torej gre v bistvu za to, da je vsebina ostane bolj ali manj nespremenjena, torej mi imamo različna učna gradiva, ki pa jih se seveda potem ogled teh gradiv ali pa sodelovanje v različnih aktivnostih pa spodbuja na ta način, v bistvu, da udeleženci dosegajo določene nivoje in pridobivajo nekatere točke v tej spletni učilnici, v kateri sodelujejo. Torej, dodaja se elemente igre, to je strukturna igrifikacija. Igrifikacija vsebine pa je seveda povezana s tem, da se dejansko poskuša vsebino, že od samega začetka, torej to gradivo oblikovati v obliki neke igre, takšne ali drugačne, in je v bistvu to mogoče malo bolj zahtevno opravilo. Največkrat v bistvu se igrifikacije vsebine lotijo določena podjetja, ki za določene, ne vem, ali predmetna področja ali vsebinska področja pripravijo posebne aplikacije, ki jih potem udeleženci pač uporabljajo. Nekaj primerov, Duolingo sem že omenil, Zombies Run je v bistvu ene vrste igrifikacija, mogoče ni toliko uporabljen v izobraževanju, ampak za spodbujanje torej neke aktivnosti, rekreacije, za igrifikacijo učenja, v bistvu programiranja, je v bistvu zelo znana pač aplikacija Tinker, torej, kjer v bistvu na različne načine z različnimi izzivi napreduješ, v teh aplikacijah in seveda v bistvu pridobivaš vedno več znanja. Naslednji pristop, naslednje orodja, ki jih lahko uporabljamo, za čim vedno večje inoviranje, poučevanje in učenja, je seveda uporaba virtualne resničnosti. Virtualna resničnost in kasneje bom še omenil nadgrajena resničnost, to sta dva pristopa, ki sta sicer zelo pogojena z tehnologijo, ki nam je dostopna. Ta tehnologija se v zadnjih letih, ta tehnologija v zadnjih letih postaja vedno bolj dostopna, ne samo z vidika uporabe in ogleda teh pač virtualnih okolij, v katerih se udeleženci lahko premikajo, sodelujejo, delujejo in tako dalje, ampak tudi z vidika priprave teh učnih gradiv, Virtualna resničnost je seveda prav tako ni zelo nova tehnologija, uporablja se zelo dolgo kot pač eno od orodij, kako se na primer za nekatera zelo kompleksna opravila ali pa poklice usposablja, pač osebe, torej, virtualna resničnost pri usposabljanju pilotov na področju medicine, še kakšnih drugih področjih. Je pa v bistvu s tem, ko postaja ta tehnologija dostopna širšemu krogu ljudi, se seveda v bistvu tudi nabor uporabe in področja širi, Zdaj, kaj je glavna značilnost virtualne resničnosti? Torej, to pač ustvarjalci ustvarjajo pač neko virtualno okolje, v katerega se s pomočjo ustrezne opreme, ali gre tukaj za očala, čelade, skratka, tukaj se tudi tehnologija spreminja in postaja vedno bolj prenosna in enostavna za uporabo. Torej, udeleženci v bistvu lahko tukaj se premikajo v tem okolju, v bistvu to okolje je interaktivno,
In možnosti za izobraževanje se tukaj seveda ponujajo same od sebe, a ne. Na prosojnici je pač slika pač antičnega Rima, a ne. In kaj je na primer boljše od tega v bistvu, da mogoče učitelj razlaga o tem, kako je bilo v zgodovini, ali da bere o tem pač bralec o tem, kako je bilo v zgodovini, ali to v bistvu, da on dejansko se sprehodi po tržnici v antičnem Rimu, ne vem, ima neko komunikacijo s prebivalci tega a ne, mesta in tako dalje. Ne, potem primeri so tudi, a ne, potovanja v vesolje, a ne, sprehod po Marsu, Luni in tako dalje. Torej, tukaj je pač zelo veliko možnosti. To, kar seveda nas omejuje pri tem, je samo pač strošek izdelave tega gradiva in pa pač oprema, ki jo potrebujejo udeleženci, da v bistvu to lahko uporabljajo in si ogledajo. Glavne značilnosti so, nekatere sem jih že omenil, torej imerzivnost ali pa potopitev, torej da mi v bistvu totalno nas, a ne, 360 stopinj okoli nas smo v tem prostoru, to okolje je interaktivno. Mi v bistvu a ne, vizualizacija našteva kot eno od značilnosti, a ne, torej v bistvu vse, kar vidimo, oprimemo, je vedno bolj realistično, je a ne, v 3D, a ne, torej ne gledamo samo slik ali videa na ekranu, ampak dejansko pač mi pač uporabljamo pač predmete v tem okolju in se sprehajamo oziroma si ga ogledujemo, kot da bi bili v resničnem okolju. In z leti seveda se ta resničnost vedno bolj približuje naši resničnosti, če temu tako rečemo. Tukaj bi še omenil nadgrajeno resničnost. Ta v bistvu je nekoliko drugačna, v bistvu mogoče še bolj uporabna v izobraževanju, ker je lažja za izdelavo in tudi za uporabo. Torej gre za to, da mi na objektih ali pa predmetih, ki so v realnem okolju, da pač s pomočjo ali očal ali telefona ali tabličnega računalnika, če si ta pač objekt ogledamo, na ta objekt dodamo, ga obogatimo še z nekaterimi informacijami, ne. Tudi tukaj v bistvu so možnosti za inoviranje izobraževanja, za bogatenje v bistvu nekih učnih gradiv zelo velike, a ne. In obstaja že veliko aplikacij za izdelavo v bistvu takih gradiv, a ne, bogatenja oziroma nadgrajene resničnosti. Obstajajo pa tudi že aplikacije, ki so pripravljene, da jih pač učitelj uporabi in pač dejansko neposredno vključi v svoje poučevanje. Kakšni so glavni razlogi, v bistvu na koncu, če s tem zaključim, a ne, saj že sam sem v bistvu jih naštel, medtem ko sem predstavljal posamezno tehnologijo, torej učna izkušnja je veliko boljša, a ne, veliko bolj realna, veliko bolj ilustrativna, demonstrativna, torej vse ta didaktična načela, ki jih običajno naštevamo, kako v bistvu pač uporabljamo in kako pripravljamo izobraževanje, a ne, torej da je nazorno in tako dalje, virtualna in nadgrajena resničnost, vse to v bistvu praktično v celoti v bistvu omogočajo, a ne, in dosegajo. A ne, posledica tega pa je seveda večja pozornost, motivacija udeležencev in s tem seveda tudi boljše učenje. No, zaključili pa bomo seveda z umetno inteligenco oziroma uporabo umetne inteligence v izobraževanju. Do pred parimi leti je bilo v bistvu to neko orodje oziroma neko področje, za katero se nam je zdelo, v bistvu, da je še daleč oddaljeno v prihodnosti, da bo uporabno in dostopno tudi izobraževalcem, ampak, a ne, v parih letih smo prišli v bistvu, a ne, z različnimi modeli generativne umetne inteligence, kot je ChatGPT in drugimi, v bistvu do tega, v bistvu, da dejansko pač umetno inteligenco in različne modele umetne inteligence učitelji kot tudi udeleženci, študenti, dijaki in tako dalje uporabljamo praktično vsakodnevno, ali kot pripomoček za učenje, pripomoček pri pripravi gradiv, raziskovanju in tako dalje. Zdaj, v osnovi v bistvu rečemo, da v bistvu bo učiteljeva naloga pri inoviranju poučevanja ne samo v bistvu, da bo uporabljal pač umetno inteligenco v bistvu za poučevanje,
a ne, in omogočanje pač čim bolj aktivnega učenja, ampak da bo ena vloga, mogoče so to še posebej pomembno za začetno izobraževanje, mislim pa, da tudi v izobraževanju odraslih, tudi za pač poučevanje o umetni inteligenci. A ne, to v bistvu je zelo nova tehnologija, poleg mnogih prednosti, v bistvu seveda ima tudi določene izzive ali pa slabosti in tukaj pač je vloga učitelja, vloga izobraževalca, da poleg tega, da uporablja skupaj z udeleženci orodja umetne inteligence, tudi ozavešča o možnih pasteh uporabe umetne inteligence. Torej, poučevanje o in poučevanje z umetno inteligenco. Evropska komisija je nedavno, pred parimi leti, leta 2022, neke smernice etične uporabe umetne inteligence za izobraževalce pripravila in v bistvu med temi načini v bistvu uporabe pač orodij umetne inteligence, torej kako se bo v prihodnosti umetna inteligenca vključevala v bistvu v izobraževanje, so našteli glavne 4 vidike. Torej, prvo je seveda poučevanje, torej umetna inteligenca in orodje umetne inteligence kot en pripomoček, ključno sredstvo pri poučevanju. Druga, podpora učečim se, torej v bistvu, da bomo v bistvu lahko ali razvijali oziroma bodo udeleženci, učeči se sami, poiskali si nekatera orodja, ki jim bodo pomagali pri učenju. Podpora samim izobraževalcem pri strokovnem razvoju, prej sem že omenil pač razvoju različnih gradiv, raziskovanju in podobno. In pa v bistvu kot sistemska podpora, torej kot neko diagnostično sredstvo, to bom tudi omenil kot eno od možnih uporabe v nadaljevanju, torej da lahko čim hitreje nekako zaznamo mogoče morebitne težave pri določenih udeležencih. Še posebej v bistvu je to pomembno pri udeležencih izobraževanj na daljavo, ker mi nimamo neposrednega kontakta z udeleženci in je mogoče eno tako orodje, ki nas opozori, da nekdo se ne sodeluje več v aktivnostih, da se ne vklaplja več v spletno učilnico, da si ne ogleduje nekih gradiv, je mogoče to lahko eno tako zelo uporabno orodje tudi z tega vidika. Kateri so vse vidiki uporabe? Zelo veliko jih je, jaz bi tukaj mogoče na kratko jih samo nekatere povzel. Torej, tako kot pri prejšnjih inovativnih orodjih, s pomočjo IKT je eden od vidikov uporabe orodij umetne inteligence individualizacija ali pa personalizacija poučevanja. Prej sem že omenil, da se lahko interaktivna gradiva, učna gradiva individualizirajo. Z orodji umetne inteligence, v bistvu, kot sem že prej omenil, bo to praktično potekalo samodejno in v realnem času. Pač to orodje oziroma to gradivo bo analiziralo aktivnost, raven znanja udeležencev in tako dalje in potem prilagajalo naslednja poglavja, vprašanja, zahtevnost teh vprašanj v kvizu in tako dalje. Potem inteligentni tutorski sistemi, torej v bistvu to so v bistvu nekatera bolj specializirana, bolj namenska v bistvu orodja, v katerih bo učnih gradiv oziroma namenske vrste učnih gradiv, v bistvu, ki bodo kot neke vrste mentorji, vodili udeleženca, ga spet v bistvu nekako poskušali mu postavljati neke vsebine, ki bodo optimalne, prilagojene njegovim potrebam, ravni znanja in podobno. Ena od zadev, že povedana, torej avtomatizirano ocenjevanje, ampak ne samo ocenjevanje in vrednotenje pač nekih kvizov, ampak v bistvu tudi bolj vsebinsko, torej mogoče nekih esejev, objav v forumih in podobno, torej da bo že znala prebrati in oceniti neke vsebinske prispevke, ne samo pač več izbirna vprašanja in odgovore. Da v bistvu se bo lahko ustvarjalo vsebine v bistvu s pomočjo umetne inteligence, da bo služila kot učna analitika, to sem prej omenil, torej v bistvu, da bo lahko detektirala aktivnost udeležencev ali v spletni učilnici ali pa seveda tudi v tem klasičnem izobraževanju. Kot pripomoček za učenje jezika v bistvu že zdaj poznamo zelo veliko aplikacij, ki uporabljajo na primer te modele generativne umetne inteligence, da jih lahko uporabljamo kot neke vrste native speakerje, s katerimi se pogovarjamo, nam popravljajo izgovorjavo
se v bistvu zapletemo v nek naravni pogovor, torej kot neki osebni asistenti, ampak v tujem jeziku. V bistvu je seveda dostopna, v bistvu bo omogočalo večjo dostopnost, ker se bo lahko prilagajala tudi udeležencem s posebnimi potrebami oziroma nekimi učnimi posebnostmi in pa seveda že prej omenjena pač neka ta administrativna uporaba, ki bo predvsem v pomoč izobraževalcem pa pač organizatorjem izobraževanja. V povezavi z umetno inteligenco seveda obstaja precej tudi izzivov in potrebnih razmislekov, v bistvu, ki jih moramo opraviti. Najbrž ni naključno, da je Evropska unija eden od prvih publikacij, ki jih je pač izdala, bila prav povezana z etično uporabo v bistvu umetne inteligence v izobraževanju. Eden od glavnih vidikov je seveda problem ali pa vidik zasebnosti in pa varovanja podatkov. V bistvu tukaj je mogoče, če govorimo, da je v vsakem primeru, ko v bistvu mi shranjujemo podatke na nekih strežnikih, v spletnih učilnicah, to nek vidik, na katerega moramo biti pozorni. Pri uporabi umetne inteligence je to v bistvu mogoče še pomembnejši vidik, ker predpostavlja se in neka kvalitetna uporaba umetne inteligence zahteva spremljanje udeleženca praktično na vsakem koraku in v vsakem trenutku njegovega izobraževanja pač v nekem spletnem učnem okolju. Kakršnokoli to že je. Drugi vidik je seveda pristranost in poštenost, na katerega v bistvu opozarjajo in so v bistvu že nekatere prakse bile ugotovljene, kako so ali pri izbirnih postopkih na delovnih mestih ali pri napovedovanju stopnje kriminala in potencialnih prestopnikov ugotovili, da seveda je umetna inteligenca in algoritmi, ki jih umetna inteligenca uporablja, pač pristrana toliko, koliko so pristranski podatki, ki so vanjo vnešeni, in da so tukaj lahko v bistvu kakšni predsodki vključeni v bistvu v te algoritme, na katere moramo biti pozorni, Lahko v bistvu, da nikoli ne bomo v bistvu naleteli na kakšne pristranskosti pri uporabi umetne inteligence, ampak na daljši čas, ker na primer ena od funkcionalnosti, ki jo zelo obljubljajo in se jo tudi izobraževalci veselimo, je, da bo udeleženca spremljala čez daljši čas in ga glede na to usmerjena, se lahko zgodi, da bo mogoče kakšnim udeležencem, ki so bili predhodno na določenih področjih slabši ali pa so se odzivali na take načine, da jim bo ves čas potem prilagajala te vsebine in na ta način dejansko jih usmerjala v bistvu v neko izobraževalno pot oziroma tudi mogoče na neko raven zahtevnosti, ki jo sicer ne bi bilo potrebno, Kakšna je vloga učitelja v bistvu pri umetni inteligenci? Vse usmeritve, vsi priročniki, vsi poudarjajo seveda, da umetne inteligence in orodje umetne inteligence so asistent, pripomoček učitelja, ne pa njegova nadomestitev, torej da je učiteljeva vloga še vedno zelo pomembna. In pa seveda cena in dostopnost, tukaj smo spet nekako na področju digitalnega razkoraka, ali v bistvu bodo ta orodja, ki bodo lahko zelo olajšala učenje, lahko tudi izboljšala poučevanje, dostopna vsem, torej vsem izobraževalnim inštitucijam, učiteljem in hkrati tudi vsem udeležencem. Torej, če zaključimo, inovativna uporaba učnih orodij predpostavlja seveda tudi nekatere inovativne metode in oblike, torej tiste, ki smo jih uvodoma opisali kot take, ki povečujejo aktivnost udeležencev, večjo angažiranost udeležencev, večjo sodelovanje udeležencev, torej večja odgovornost in samostojnost udeležencev pri njihovem učenju oziroma izobraževanju. Torej, da omogoča možnosti učenja v lastnem tempu, da omogoča v bistvu možnosti učenja z drugimi in od drugih. In na ta način seveda se spreminja vloga izobraževalca, v izobraževanju odraslih seveda poudarjamo v bistvu, da je učitelj, izobraževalec odraslih pogosto bolj v vlogi mentorja kot nekoga, ki prenaša, ki samo predava, ki v bistvu govori, ampak da je on eden
v skupini učečih se, a ne, in da to učenje poteka medsebojno in, skupinsko. Z inovativnimi orodji, oziroma mi vidimo v izobraževanju odraslih ta inovativna orodja kot ena od sredstev, s katerimi lahko to vlogo učitelja še bolj poudarimo, a ne. In v bistvu dejansko to vlogo podaljšamo, oziroma razširimo tudi na tiste okoliščine, kjer dejansko v bistvu učitelj in udeleženci niti niso skupaj, v živo ali v učni skupini ali v neki videokonferenci, ampak lahko v bistvu to učenje poteka tudi asinhrono. Na koncu pa še neko vprašanje za diskusijo, torej, vprašanje, ki bi ga obravnavali potem tudi na delavnici, ko se srečamo v živo. Torej moje vprašanje bi bilo, katera orodja najpogosteje vi uporabljate, ste že uporabljali za spodbujanje nekega aktivnega poučevanja in učenja udeležencev? Kakšne so izkušnje z uporabo teh orodij? Ste videli kakšne prednosti, slabosti v kakšnih, primerih oziroma kdaj jih uporabljate? Poskušajte o tem nekoliko v bistvu razmišljati, v diskusiji, v forumu, v bistvu, ki je objavljen v spletni učilnici, v poglavju o inovativnih orodjih za poučevanje in učenje. To diskusijo pa bomo nadaljevali tudi na delavnici, ko, pač se srečamo v živo.